V tem času so poseben izziv tudi naši partnerski odnosi. Kakor so, bi lahko rekla, izziv vsi odnosi, ker so postavljeni v neko novo zgodbo, v nove okoliščine, v katerih se pravzaprav vsi nekako lovimo, iščemo in v njih probamo vzpostaviti en ritem. So zagotovo nekako najintenzivneje tukaj vpeti prav naši partnerski odnosi. V tem času lahko pride ali do trenja, do težjega usklajevanja iz različnih razlogov, ali ker med nami živijo še neke nerazrešene vsebine iz preteklosti, ali ker nas nekako obdaja negotovost, strah in veliko stiske zaradi sedanje situacije. Zelo verjetno pa pravzaprav, ker se je usedlo vse skupaj. Ena taka hitra sprememba v našem življenju, veliko negotovosti, kaj nas čaka. V domač dom je bilo pravzaprav prenešenih več svetov, služba, šola in še vaše siceršnje družinsko življenje. To je velika intenziteta. In vse to v prvi vrsti nosita ali pa bi naj nosila partnerja, zakonca, starša. In seveda to prinese čustveno obremenitev, kjer je pa čustvena obremenitev, ne, kjer so pa odnosi, so pa seveda tudi konflikti, so kdaj tudi trenja. Zato je v tem času zelo dobrodošlo, če še toliko bolj lahko poskrbimo tudi v partnerskih odnosih za našo povezanost, zato da si med seboj podelimo, s čim se srečujemo, kaj doživljamo, kaj čutimo, kaj nas muči. Kaj vse čutimo v sebi, kaj nosimo v sebi, da to lahko podelimo s partnerjem, da si lahko dava tudi odzive. Seveda je pri tem zelo pomembno, da si dava sočuten odziv, da se v stvari, ki si jih poveva, sprejmeva, da se tudi trudiva, da stavke, ki jih poveva, poveva o sebi, govoriva v prvi osebi, da torej predstaviva vsak svoje doživljanje, tudi takrat, kadar je doživljanje vezano na partnera, na neko njegovo dejanje, je fino, če govorimo o sebi, o tem, kako sem jaz razočarana, o tem, kako mene jezi, kako me nekaj boli, kako me nekaj moti, v čem se nisem znajdla, ker sicer smo hitro delilci kritike in zgroženosti, to bo pa zagotovo na drugi strani odpiralo en odpor, eno obrambo, občutek napadenosti, hitreje bo tudi oseba na drugi strani začela iskati stavke, s katerimi se bo zagovarjala, s katerimi bo poskušala predstaviti, zakaj je tako ravnala. Tam se pa hitro zaključi poslušanje in zelo hitro se izgubi občutek slišanosti. V stiski pa pravzaprav daleč najbolj potrebujemo občutek slišanosti. In če se to lahko nudi v partnerskem odnosu med seboj, je to največje bogastvo, ki si ga sploh v tem času lahko omogočila. Otroci bodo prinesli veliko izzivov, vse okoliščine, vsa organizacija, ki jo morate speljati znotraj družine, prinese veliko izzivov. In če si to lahko pomagate nositi dva, je potem veliko lažje. Tako da, če je le mogoče ne doživljati svojih stisk in te interakcije kot obremenjevanje partnerja. Pravzaprav je eno tako bogastvo partnerskega odnosa ravno v tem, da je tam zagotovo nekdo, ki mi bo pomagal skozi stisko, ki mi jo bo pomagal nositi, ki mi jo bo pomagal razmišljati, ki jo bo poslušal. In če tudi to lahko doživljamo kot obremenjevanje partnerja, je fino, če se nekako tem sprejmemo ali pa si damo za izziv, da to pravzaprav ni obremenjevanje, da to je skupna podelitev, to je partnerstvo, to je dialog. In zato toliko bolj povabljeni k temu, da ste v odnosih, se nekako odločite se še bolj povezati in da se končno tudi lahko odločimo v partnerstvo prinašati več pozitivnosti. Tudi tukaj velja razmerje 1-3. Na vsako negativno stvar, ki se nam zgodi v odnosu, poskušava prinesti v odnos 3 pozitivne. Da se odločiva za to, da si bova ustvarjala veselje, da si bova izražala drobne pozornosti, lahko tudi velike pozornosti,
da tako kot otroci zdaj rabijo, ali pa nasplošno rabijo veliko veselih in sproščenih trenutkov, jih rabimo tudi odrasli in jih potrebujejo tudi naši partnerski odnosi. Zato razmislita, kako si bosta to podelila, ustvarila, med seboj delila in si nekako dala v vajin urnik. Tudi zato, ker kadar nosimo stisko v partnerskem odnosu, jo zelo hitro lahko pomagajo nositi tudi otroci. In smo toliko bolj povabljeni, da za res stvari, ki jih nekako se prebujajo v partnerskem odnosu, jih tam tudi aktivno rešujemo. Čeprav rešitev ni vedno hitro na obzorju ali pa ni hitro dosegljiva, pa vendar in zahteva svoj proces, ampak vsak proces pelje tudi v dodatno globino, če se pa procesu in poti izogibamo, pa tudi globine ne bo. Tako da pogumno tudi v ta odnos, ki je lahko hkrati ena velika opora, pa eno veliko veselje, kdaj tudi velik izziv, ampak kot pravi en star latinski pregovor, ne, per aspera ad astra, preko trnja do zvezd. In tukaj ni kratkih poti, zagotovo pa, ko to trnje presežemo, ko nek konflikt presežemo, smo izgradili eno veliko globino s tem pa. Eno močnejšo povezanost, eno večje veselje, večje zadovoljstvo znotraj naših zidov, znotraj našega doma.